To dvoje, kar vidiš pred mano, je čista zmaga. Zakaj čista zmaga? Zaradi tega, ker ta dva izdelka skupaj sinergijsko znižujeta apetit. In zniževanje apetita je tista stvar, ki se vsi želimo. Zakaj? Zato, da nam zmanjša apetit in posledično manj pojemo. Kako to naredita? Glutamin, sicer aminokislina za obnovo sluznice, črevesja in želodca, ima pač stranski učinek, da znižuje apetit. Psilium pa poveča volumen hrane v želodcu in nas nasiti. Zato skupaj perfektno delujeta in ker sta brez okusa, jo lahko zmešamo kamorkoli v hrano, zaužijemo jo recimo 3-krat na dan in bomo manj lačni, manj bomo pojedli in bomo posledično lažje shujšali. Čista zmaga.